Koliko korakov je človeško telo zmožno narediti v enem dnevu hoje? A sploh zdržiš do konca? Čez kakšen prag bolečine moraš iti? Takšna in podobna vprašanja sem se spraševal jaz, preden sem se lotil tega izziva. Potem, ko sem lani prehodil 100 000 korakov v 18 urah in 48 minutah, sem si rekel, kaj če bi šel letos stopničko više? No, in tako je nastal ta video. Moje ime je David Milosalević, tukaj imate moja ostala družbena omrežja in dobrodošli v moj nov YouTube video, izziv, ki se imenuje 120 000 korakov v 24 urah. Preden pa gremo v video, se dajmo pogovoriti o določenih zadevah. Za začetek, kakšne so moje trenutne dimenzije? 27 let, 1,92 m in 99 kil mišične mase sem se ravno pred nekaj tedni testiral v okviru prejšnjega YouTube izziva. Kar se tiče predpriprave glede pohoda, jaz ponovat hodam 4,5 ure v hribu fitnessu in to je dejansko to, nisem nek težak pohodnik, če lahko temu tako rečemo. Tako da, 3 dni pred pohodom ne bom delal nič, počivam. Zadnji dan pred pohodom pa kaj delam? Spim cel dan. Zakaj? Ker moram biti v optimalni formi za pohod. Kako pa bom meril korake in kako je s hrano in obutvijo? Korake bom meril z Health aplikacijo na iPhonu, isto kot lani. Hrana, Haribo bomboni. Ja, prav se slišal. Kakšna voda, energijske pijače, pa mogoče še kakšni manjši obroki, ne večji. Kaj pa obutev? Sokoni, tekaške superge, ki sem jih, by the way, že konkretno z nosu pred pohodom, tako da se je noga na njih že navadila. In še zadnja stvar, ki je moral omeniti, najlepša hvala vsem za 5000 naročnikov v 4 mesecih. In jaz in moj snemalec vas res cenva in res cenva vašo podporo. Kljub temu je pa treba še eno stvar poudariti oziroma omeniti. 82% mojih gledalcev še ni naročenih na moje vsebine oziroma na moj kanal. Dajte se prosim naročiti. 2 sekunde vam vzame samo. Naredite in se naročeni. Mene pa mojim snemalcem pa to res veliko pomeni, ker imamo vsako soboto ob 11:00 nov video. Tako da ja, to je to. Zdaj pa začnimo s pohodom. Dobar večer. Ura je 23:43, upam da vidite. Zdaj sem še malo raztegnil 15 minut pred samo hojo, ne. Za vsak slučaj sem sabo vzel poleg telefona za meritev še Apple Watch, čeprav na spletu piše, da bo pač strkala po nekako 18 urah, kar ni lih optimalno. Tako da ja, zdaj sem še malo raztegnil, pa ob polnoči štartamo. Drugače iz nema mesta, ne, ampak jaz sem si za hojo izbral najbolj vroč dan julija. Za jutro je napovedanih 34 stopinj, tako da to ni lih optimalno, ampak lej, bomo že nekak. Albert Šoba, če to gledaš, tvoja vaja. Ok, ura je 0:00. Health se bo vsak čas update-u, da vidim, če se že update-u. Ok, nisem še update-u, ampak se bo vsak čas, tako da ja. Grem jaz na pot, Štefan, se vidiva čez 4 ure na prvem checkpointu. Jaz sem lihkar pršel iz tajskih masažov Šiški do centra v približno 25 minutah. Tale tempo je brutalen. Mogoče bi lahko še kakšno rekel o prehrani med samo hojo. Vodo bom pil skos na uro, uro pa pol, nujno, ker pač hidracija je ful pomembna. Vmes bom pač jedel marsikaj, ne velike obroke, mehne obroke. Rečemo Haribo bombončki so super za pridobivanje hidratov, ki ti manjkajo. Rečemo tudi profesionalni kolesari skos jedo. Tako da ja, to je to. Ok, ura je 3:57, upam da vidite. Tukaj vam dal screenshot. Drugi screenshot, torej korakov sem do zdaj naredil 25.825. Tukaj imate screenshot. Poleg tega pa lahko še povem, da sem prekuril oziroma pokuril 1730 kalorij in naredil 24 km. To je to, pičemo zdaj naprej. Sem hodil na petrol, ampak je zaprt, tako da zdaj kle hodam in pogrešam svoje gumijaste medvedke. Ok, ura je 5:49, jaz sem lihkar kle v zalogu, tako da zdaj čas za en hiter update. Kakšna situacija po 6 urah hoje? Prvič, boki me vedno bolj stegujejo, drugič,
Na zunanji strani obeh pet čutim, kako mi nastajajo žulji, ni prijetno, ampak bomo že zborbal. Tretjič, ena stvar, ki me ful rešuje, je pa tole. Tako da ja, to je to, pičem za nazaj po približno isti poti do Tivolija. Skratka, drugi checkpoint, ura je 8.04, upam, da vidite. Zdaj pa, koliko korakov sem naredil? 50.600, upam, da vidite, evo ga, tukaj imate še oba screenshota. Dajmo še pogledati kalorije. 3.276 in 46 km. Wow, že. Skratka, to je to. Zdaj sem jaz preoblekel, slekel, ker pač tole mi je ful vroče postal. Eno kapce mogoče vzamem in pičem naprej. Zdaj počak samo ene 5 minut, da spijem od donata. Ne, nijem težav s prebavo, magnezij. Drugače, ob tej priliki bi rekel samo eno stvar. Unika še ne veste, jaz sem drugač Jim Beam ambasadora, ne? Torej, jimbeam.si, imate spodaj v opisu posnetka link. Imam svojo kodo David5, ki vela na te blagovne znamke, tako da, če hočete podpreti mene in tudi sebe, pojdi si kaj kupiti. Ok, eno stvar sem se zlagal, nisem šel naprej, prosim vzel malo pauzo do ene pol devetih, mogoče 29. Ta čas vam pa pokaže moje izjemne žulje. A vidite tole bulo? No, ta bula je žulva na stanju, tako da, jej! Skratka, gremo zdaj po kapo šiltom in pičem naprej. Ena sprememba, update ne bo ob 12, torej če 4 ure, ampak bo, ko pridem na 75.000 korakov, torej varianta pol enih, tako sem da veste. In tako je bil sem, mojem. Ja, David, prav, pač vsem mi daj update, tam pač pokaž, ko boš prehodil. Ja, rad, Štefan, čez 3 ure, pa v 4 ure. Čau. Čau. Ok, ura je 10.56, par stvari. Prvič, mene žuli ful bolijo. Noge me ful bolijo. Jaz ko mi čakam, ko bo konc tega izziva, da vam lahko pokažem moje žule, ker boste videli, to ni zajebancija, to so ogromni žuli. Naraž bi si jih popokal, ampak ne smem. Lani sem jih popokal, ko sem šel delat 100 jurjev in se je slabo končalo. Bolečina pa samo še hujša, tako da nijem druge opcije, kukaj da zdržim. In ja, to je to. Ok, ura je 11.39, jaz grem zdaj v Shoes Euro Fitness na treadmill in bom delal tam do nadaljnega, ker na tem soncu hodati je katastrofa. Izziv že tako, tako ni human, kaj še naredila na takem soncu, kaj je 34 stopin, tako da ja, sem rekel Štefanu, da pride tja, pa bo naredila checkpoint na 75 ure, pa na 100 ure, oziroma kakor bom pač bil na treadmillu, tako da ja, gremo. Ok, tretji checkpoint, ura je 12.43, upam, da vidite. Skratka, koraki. Trenutno smo na 75.104 korake, evo, upam, da vidite. Kalorij smo skurali 4.700, distance, torej razdalja do zdaj, je pa 65 km. Tako da, jaz sem zdaj preoblekel v belo majico in grem naprej hodati. Jej! A ja, pa iskreno se upravičujem za mojo nizko energijo, ampak zelo težko postaja govoriti. Kaj še lahodet, tako da zdržite z mano do konca. Nadaljevali bomo ob enih, prvo moram pa nakazati, koliko sem jaz dobro košarkaš. Daj zdrež to ven. Da bi ti videl, koliko me noge zategujejo. Ura je 8.21, gremo pogledat korake. Čakal sem 10 minut, da mi jih updatel, evo, končno mi jih updatel, 100.600 korakov. Tako da, gledaj imate še screenshot. Drugač pa, kalorije. Vmes sem dofilat uro, za približen 1 uro, in mi ni pol vmes updatel kalorij, tako da 6.238 kalorij trenutno. Tukaj imate še screenshot, ampak upoštevite, da to je tako mogoče ene, manjka jih ene par, no, ampak itak nima veze. Skratka, walking distance, 85 km, tukaj imate še screenshot. Tako da ja, to je to.
Sorry za energijo, jaz sem mrtv. Preden gremo naprej, moram samo še eno stvar omeniti. Zdaj, unika še ne veste, mislim pa moram, že vsi veste, jaz vodim TikTok projekte, a ne? In en projekt, ki ga vodim že od samega začetka, že od 1. marca 2022, je T2. In ravno T2 je ta pohod, če lahko njim tako rečemo, podprl. Zdaj se valjda sprašujete, okej, sem, kaj ima T2 veze za pohodi? Počakajte. T2 ima eno stvar, ki se reče T2 življenja. Ne? Gre se v bistvu za izziv k dobrodelnosti za ljubezen življenja. Ne? Tukaj imate primer dveh kampanj, ki so jih organizirali v preteklosti, tako da spodaj v opisu posnetka imate link do T2 življenja. Poglejte si malo, mogoče vas zna zanimati. Če pa želi, mogoče boste tudi želeli postati poslovni partner s ta projekt. Tako da poglejte si, ker T2 življenje je ena taka res, res lepa stvar. Kaj zdaj? Srečno naprej, jaz te bom mogoče malo spremljen. Najlepša hvala. Ampak z avta, tako kot na Tour de France. Najlepša hvala. Ja, še ena kepa? Kepa. Celodnevna hoja. Dobro, lahko nazaj gor. Prosim. Kot ste opozili, je čisto čajno, po nesreči in nenamerno, kanala prišel delati še reportažo o tem današnjem eventu. Ura je 8, situacija 105 tisoč korakov. Lista pač počivala od intervjuja, tako da, ja, zompaj se s to pogremo. Ajde, hiter štart. Ne boš prišel, ne, jaz bežim. Po toliko velih korakih, ko se usedeš, je konc. Ko vstaneš, rabeš še ne pol ure, da si sploh zaštartajo noge, da si sploh ogrejo noge. Tako da ja, tole zdaj se ne pretvarjam, to je dejansko moja hitrost. Največja hitrost zdaj možna. Če se ne pol ure, bo moja hitrejša, ampak ja. A tebi tudi paš tak prijeten večerni sprehod, čisto easy, malo korakov. Nobenega žulja, nobenih bolečin, laganica. Tole je po mojem, moja 10-11 flaša danes. Pite vodo, hidracija, jaz že vem, kaj govorim. David je zdaj očitno našel neke nove noge, zaradi tega, ker zdaj je pospešil tako, kada je lih začel. Ne vem, ko je fora. Kar nekrat, ne vem, ko je fora. Zdaj sem čist padel v trans. Ne vem, koliko dolgo bo trajal ta trans, ampak ga bom izkoristil. Ker vem, da ko bom prišel ven iz tega transa, je konc. Po se več ne bom mogel premikati, tako da... Ena ura, dve uri, tri uri, ne vem, gremo. Sam gremo. Gonna carry the boat to the logs! Štefan, a spet snemaš? Yep. Enač, zadnja ura pa pol, ura je 15 do 10. Ja, ena je 2.47, demo stisnut do 5.16. Mislim, da nam lahko uspe 125 tisoč korakov in valjda logično plus 100 km. A veste, prej, ker sem razlagal, da sem v transu, in da ga moram izkoristiti, dokor traja, no pač zdaj ga ni več, ne, in ne znam pojasniti, koliko noge bolijo, pač kar na jokanje mi gre, pač to ni sarkazm. No, no vse ste že videli žulje, tako da vam bi vse jasno. Zdaj si pa predstavljajte še krče, zdravo, ne enkrat. Fuck. Karin, daj mi samo odpej, bilo sem, da gen gor srt, ki me ful srt. Polegu sem v pojstvu za par minuta. Hvala ti, čau. O, ne. To ni reče, da ne. To je tako lagan sprehod. Ok, lihkaš smo pri moji odlični prijateljici Karin, ura je 22.12. Zdaj imamo ene 8 minut pauze, pa gremo z avtom do Šiške. Pol pa naredimo še en zaključni sprehod, pa da vidimo, na kolikšnih korakih bom končal.
Sem rekel Štefanu pa Karine počakata pri avtu, da ga mi jaz zdaj umiril sam na en zadnj kratek sprehod. Evo, sprehod dokončan, zdaj pa pejmo do mene pogled rezultate današnjega dne. Skratka, ura je 23.08, kaj imate še screenshot, pa poglejmo, koliko sem jaz prehodil v enem dnevu. Koraki, 120.483, kaj imate še screenshot. Kalorije zdaj active plus resting energy, nima pomena, kaj to pomeni, ampak piše, da je čez 10 urjev, tako da I guess it's fine. Walking plus running distance, 100 km. 100 km smo danes prehodili. Tako da ja, to je to. Moja energija je zelo katastrofa, tako da svoje zaključne misli in outro bomo rajši naredili en drug dan, tako da Štefan naredi tranzicijo. Evo, pa smo preživeli pohod. Zdaj vas vse zanima sigurno, kakšne žulje, poškodbe sem imel. No, dajmo si pogledati. Dajmo se za začetek pogovoriti o žuljih. Na obeh podplatih sta mi nastala dva res ogromna grda žula. Plus en manjši žul na nožnem palcu. Zdaj si pa predstavljate, da morate od 6 zjutraj dalje naslednjih 17 ur hodati s takimi nogami. 17 ur. Bolečina je bila neznosna, ampak ker sem izjel delu z razlogom, sem si rekel, David, dej to bolečino čez in boš prišel vam kot zmagovalc. Zdaj, zakaj pa si sem žulje opočil in dogor obliž? To sem naredil lani in je bilo samo še slabš. Žulji pa niso bila edina stvar, kaj me motila. Na notranji strani obeh stegen mi je nastalo tole. In tole je res žgalo. Kašne pa so bile superge pa štumfi oziroma nogavice pa pohodu? Kot lahko vidimo, v vrhunskem stanju. Danes je 24 juli, 7 dni po pohodu. A lahko že normalno hodam? Ne, niti podrazno. Meča me še zmer bolijo, žulji se še zmer celijo. Primer, na levem podplatu sem žul mogel po pohodu še 4-krat počet in 4-krat na novo dat gor obliž. Ja, tok me je zafrkavil. Noge, bolečina, še zmer je, kot sem rekel, prve 3-4 dni je bila najhujša. Tukaj bo slabo, da sem še pod plati toliko zategoval, da sem si mogel zrihtati golf žogico, s katero sem si pol masiril pod plate, tako vsak dan po ene 15 minut. Tako da ja, počitek, počitek, počitek. A priporočam ta izziv tudi vam. Ne, niti podrazno. Ta izziv je zelo zahteven, dejansko nehuman in hradi tudi zelo nevaren za vas in za vaše zdravje. Če pa se ga boste slučajno lotili, par nasvetov iz mojih lastnih izkušenj. Prvič. Čuvite svoje zdravje, če vidite, da res, res, res ne gre več, nehite, ne pretiravati. Drugič, ne delati izziva sami, pejte ga delati v dvojicah, trojicah ali pač z več folka. Tretjič, pijte zadostno količino vode, tudi magnezij. Četrtič, poskrbite za vsebnost hidratov, ki jih boste potrebovali. Rečemo, jaz sem dobil svoje hidrate skozi Haribo bombone, zakaj pa ne? Petič, izogibite se kakšnim večjim obrokom. Večji obroki so killeri, ne rabite tega. Šestič, izogibite se daljšim pauzam. Dlje, ko boste sedeli slabš poza vas, noge se bodo totalno otrudile oziroma dejansko izklople in pol, ko boste vstali in zaštartali, bo katastrofa. Vsaj en uro boste rabili, da boste spet prišli v ritem, tako da pauze naj bodo minimalistične, kratke, in to je to. Lahko sosedete, ampak ne preveč. Ta izziv je težak ne samo zato, ker premaguješ meje svojih fizičnih zmogljivosti, težak je predvsem zato, ker premaguješ meje tukaj. Ja, tukaj in nekje druge. Sami ste videli, čez kaj vse, čez kakšen prag bolečine sem jaz mogel, da sem prišel do konca. Ampak sem prišel. Zakaj? Ker sem nenehno skozi celoten dan premagoval meje tukaj in nekje druge. No, dokaj niso pol noge dejansko odpovedale ob 11. večer, ko res nisem mogel več sploh. Tako da, če vam dam lahko kakšen nasvet, če imate kakšen kol problem v življenju, torej ne samo glede športa, postave, tudi nasploh kakšen kol problem, vi imate moč, da naredite prvi korak, da naredite neko spremembo. Vi imate moč, da ste lahko ali vinari ali loseri. Bodite vinari, zato ker je vsak izmed vas lahko winner in če jaz verjam v vas, začnite tudi vi verjeti v sebe. Tako da, ajde, pejte, naredite prvi korak. In ja, to je to. Najlepša hvala vsem za gledanje našega posnetka. Kot vedno, dajte prosim lajkat, komentirajte, magari napišite v komentar, kako se mi zdel video. Lahko napišete, koliko ste pa vi največ prehodili v enem dnevu. Siguran niste toliko, kot jaz. Dajte prosim poslati video še kakšnemu kolegu ali pa kolegici. Magari ga povabite oziroma jo povabite, da gre z vami na sprehod. Zakaj pa ne? Ampak ne toliko, kot jaz. Pejte v izi na en kratek sprehod. Prosim, za vaše zdravje se gre. Tako da ja, kot vedno, izvolite eno kepco.
in se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11. Čau. Če kdo misli, da je ta izziv lahak, v bistvu ne ga smo probavati. Pač ne ga probavati, ker ni human izziv in tudi jaz ga ne bom nikoli več v življenju delal.